A se mogoče sprašuješ, če obstaja kakšna vaja za levo roko, ko igraš na ukulele, da ti je potem vedno lažje stiskati polja, potem si na pravem mestu. Pa poglejmo. Moja najljubša vaja je ta, da gremo kar, torej postavitev, kot že vemo iz prejšnje lekcije, je takšna, por favore, ja. Prsti so blizu vrata. In gremo kar vsako polje posebej. Prvo polje s prvim prstom, drugo polje s drugim prstom, tretje polje s tretjim prstom in četrto polje s četrtim prstom in pazimo, da so prsti blizu vrata. Ja, pa da vidimo, kako to zveni. In gremo po vseh strunah. Potem pa se lahko premaknemo na drugo polje in spet držimo tako. Da na drugem polju prvi prst, na tretjem polju drugi prst, na četrtem tretji prst in na petem četrti prst. In da obdržimo to pozicijo. In gremo ponovno. In na spodnjo struno. In še na spodnjo. In tako do konca vrata. Vadi doma. Se vidimo. Ciao. Vabim te, da se mi pridružiš na odkrivanju ukulele sveta na moji spletni strani ukulelenostres.si, kjer najdeš tudi moj YouTube kanal, Facebook in Instagram. Če pa se želiš naučiti ukulele na štiri oči, pa izvajam tudi individualne ukulele lekcije in ukulele delavnice. Vabljeni! Čau!